električna energija je nekaj, kar se v zadnjem času zelo draži in da smo to področje zelo neurejeno. Nove napovedi podražitve električne energije, rekla so sam še podarle neurejeno stanje na tem področju. Mi že nekaj časa opozarjamo Ministrstvo za gospodarstvo kot resorni organ, da analizira delovanje trga na področju električne energije z vidika varstva potrošnikov. Namreč nedavne podražitve, ki so se začele najprej z obrazložitvijo, da so v funkciji varčevanja z pospeševanja varčevanja energije, pa spodbujanja varčevanja energije, so pokazale, da je bil to pač nek začetni izgovor, da se zdaj tudi tistim zelo varčnim odjemalcem elektrika relativno bolj draži in da so posamezni potrošniki neenako obravnavani. Se pravi, da tudi pri istih distributerjih prihajajo različne cene. Ne govorimo o različnih cenah pri različnih dobaviteljih, ampak pri različnih cenah istega dobavitelja. Pred časom, kot veste, smo pozvali tudi potrošnike, da nam naj pošljajo račune. In tukaj imamo zelo zanimivo situacijo pri potrošnika. Namreč en potrošnik iz Novega mesta nam je poslal svoje račune za hišo, v kateri ne živi, pa pač plačuje priključek elektrike in se je pokazal, potrošnik je iz Novega mesta, ampak račun je pa iz Elektro Ljubljane. In njegova ta storitev, da pač ima priključeno elektriko, se je v zadnjih nekaj mesecih od oktobra naprej podražila za 70%. In sicer oktobra je plačal še 5,56 evra, zato da pač ima električni priključek, no zdaj pa plačuje že 9,46 evra. In to je recimo zelo zanimiva zadeva, glede na to, da so rekli, da bodo posebej stimulirali varčne potrošnice, da se pravi, da če si toliko varčen, da imaš samo elektriko, pa da nič ne porabljaš, pa plačuje zelo, zelo veliko. No, to je zanimiv primer. Potem se pa dopomanca malo razložila še situacijo po posameznih skupinah uporabnikov, koliko se jim je ta graf pa malo. Oziroma tega imamo tudi zaprvega uporabnika za Elektro Ljubljana, smo pogledali, ker smo tudi dobili položnice. In če je bila cena recimo pred podražitvijo lanskega leta še 14,42, tukaj je napisan, kakšna je poraba, se pravi v višja tarifa 1,37, manjša tarifa 1,17, je potem zdaj z januarjem, ko so bile tudi spremembe zakona, je zdaj že za četrtino višja poraba, zdaj, ko bo pa še nova podražitev in smo naredili oceno, tako da mogoče to ne drži 100%, ampak tam nekje je, bo pa še dodatno se bo podražila za več kot 30 centov in bo se pravi od začetka od oktobra do zadnje napovedane podražitve bo to že 27% za zelo majhnega uporabnika električne energije. Tisto, kar dejansko ugotavljamo, je tudi to, da zdaj poslušamo, da se na borzi energije cene nižajo, v Sloveniji pa cene višajo. In preprosto ne razumemo, na kakšen način ta trg v narekovajih v Sloveniji sploh deluje, tako da dejansko ponavljamo to našo zahtevo, da se te problematike z vidika varstva potrošnikov pristopi sistematično, kajti to, kar imamo zdaj, mislimo, da je vse prej kot trg ali pa kakršenkoli urejeni trg.